kriminalisti z Mariborske policijske uprave tudi nadlegujejo moje zaposlene v mestni občini Maribor. In zaposlene v tistih ustanovah, kjer je mestna občina Maribor večinski lastnik ali solastniki. Ponujajo jim imuniteto. Ponujajo jim vse, da bi pričali proti meni. Ne vem, če. V dobeni komisiji nisem sodeloval, ne kadrovski, ne pri javnih naročilih, ničesar. Razen to, kar sem kot župan predlagal mestnemu svetu. In za vse, kar se je zgodilo v Mariboru, imamo podlago na mestnem svetu.